2013 haben wir hier die 7. Folge des Spiralkanal-Projektes realisiert. Dragi obiskovalci, kvad župan občine Črnomelj, Štefan Misija, lepo pozdravljeni. Med nami še posebej lepo pozdravljam našega prijatelja, umetnika Vlada Franjeviča, kateri se je leta 2013 odzval na povabilo ortoteke, ki ga je povabila na mednarodno likovno kolonijo People to People, Land to Land. Takrat je ustvaril ta spiralni kanal, Land Art projekt, ob katerem se bomo danes družili. Pozdravljam pa tudi Vladova prijatelja, prav tako iz Lihtenštajna, gospo Marlene in gospoda Reta Grunhardt. Yes. Omenila bi tudi še to, da je v bistvu to prvi Land Art projekt v Beli krajini nasploh, tako da to je tudi, smo lahko malo ponosni na to. Vlado je danes pripotoval iz Lihtenštajna, saj se nam obeta večer njegove poezije ob tem spiralnem kanalu. Namreč Vlado ni samo umetnik, med drugim tudi piše pesmi in je ustvarjalen na številnih področjih. Od leta 2013, ko je bil spiralni kanal ustvarjen, pa vse do danes, se vsako leto na dan zemlje Artoteka spomne tega spiralnega kanala. Tako smo lani prostor obogateli z zvončki, letos smo ga ukrasili z jagodami ter cvetočimi koprivami. Kot vidite pa danes krasijo spiralni kanal te lepe sončnice in pa svečke. Zelo me veseli, da smo se zbrali v takšnem številu. Še posebej bi se rada zahvalila naši podpredsednici Andreji Verderber in pa Janji Hej, ki sta v današnji dogodek vložili veliko časa, truda in pa seveda ljubezni. Zahvala gre tudi Društvo kmečkih žena Dragatuš, ki so spekle pogače, in pa v bistvu tudi vsem vam domačinom, ki ste v bistvu sprejeli ta spiralni kanal za svojega. Očitno ima kanal med drugim tudi vlogo povezovanja in sodelovanja. Zdaj pa bi povabila Danke Vlada, an da die se nam führende Leute der Kunst- und Kulturgesellschaft Artoteka aus Črnomelj. In erster Linie an Andrea Verderber, Aida Skrbinšek, Janja und Dirk Hai. Danken möchte ich auch der Lichtensteiner Tageszeitung, Lichtensteiner Volksblatt, die im Vorfeld darüber berichtete. Und nicht zu vergessen bitte die lieben Engländer in Slowenien, Jill und Dennis, bei denen wir übernachten durften. Vielen Dank.